sedaj pogledamo dodatke. Torej, na začetku imajo zanimiv prijem, ki gre v bistvu v mol. V original prime, jaz pa nastavim, drugač pa. Ta bas je ustrezen. Torej lahko naredite. Tukaj lahko tudi včasih prime tudi tako. Ampak petje gre drugače. Ampak malo čudno tukaj zveni, zato bolj paše narediti. In se potem izognemo začetnemu petju. Torej, lahko uporabljate več glasa in potem še kakšne dodatke. Ali to ni tako? In tako naprej. In še drugi del. Thank you.